Si že imel kdaj občutek ali pa imela občutek, da imaš pravi posel, ampak da ti manjka še tak en čisto majhen košček sestavljenke, da bi tvoj posel zares zaživel? Če je tvoj odgovor da, potem dobrodošel oziroma dobrodošla v novem podcastu Legendarni podjetniški podcast, kjer bomo skupaj odkrivali ravno te koščke in pripeljali tvoj posel na nov nivo. Hej, dobrodošel, dobrodošla v podjetniškem podcastu Legendarni, ki je namenjen vsem, ki želite svojim delom pustiti trajen pečat in ustvariti več kot le uspešen posel. Če se še pa ne poznava, moje ime je Maja in podjetnikom in podjetnicam pomagam pri gradnji brenda, vse od postavitev temeljev, celostne grafične podobe, spletne strani, ki konvertira obiskovalce v stranke in rasti in razvoju brenda. In če se z mano zdaj nekaj časa, potem si opazil ali pa opazila nekaj sprememb in sicer novi podcast, novo ime in pa malenkost se je spremenila tudi se bo spremenila sama vsebina in pa spremenil se je tudi vizualni izgled, predvsem pa ime. Zdaj, zakaj se je spremenilo vse to? Je v bistvu enostavno zato, ker na podjetniški poti, verjetno je že poznano, vsi rastemo, razvijamo, mogoče prerastemo kakšno zadevo in več ni to tisto, kar smo v bistvu na začetku ustvarili, pa potem potrebuje neko prenovo in ravno to je doživel tudi ta podcast, kjer nekako ni več čisto vibriral z mano, in mi ni dajal tistega, kar si jaz želim, da bi potem lahko polno dajala tudi vsem vam. Zato sem se v bistvu enostavno odločila, da 100. epizodo praznujemo v bistvu s tem, da ga v bistvu popolnoma prenovimo, tako da zdaj lahko nekako pričakuješ nove vsebine, nove tematike, upam, da mi uspe tudi narediti kakšne intervjuje z gosti. Vesela bom vsebin, ki se jih želiš, o čem ali pa s kom želiš, da se pogovarjam. Tako da v bistvu bo ta podcast od zdaj ena taka epizode, kjer bodo zanimive vsebine, podjetniške vsebine, tudi seveda kakšne mogoče malo bolj izven podjetniške vsebine, kot je osebna rast, ker je pač to se mi zdi, da se zelo povezuje. Predvsem pa je namen tega podcasta, da te podprem na tvoji podjetniški poti oziroma da skupaj ustvarimo eno tako skupnost, kjer se lahko pogovarjamo tudi o vseh teh naših, verjetno, ki jih imamo vsi, ali podjetniških izzivih in moja želja v bistvu je, da se zgradi ena takšna super skupnost podjetnikov, podjetnic, ki se med sabo podpirajo, ki predvsem delajo svet lepši, pa vem, mogoče bo kdo rekel, da je to zelo tako pocukrano, ampak jaz res nekako verjamem, da podjetniki lahko delamo naš svet boljši in pa lepši, ne samo za nas, ampak tudi za naše potem ljudi oziroma potomce, ki bodo prišli za nami. Zdaj sprememba formata mogoče niti ni tako zelo velika. Ta podcast nekako je planiran, da bo potekal v video obliki na YouTubeu ali pa na vseh večjih platformah, kjer poslušaš podcaste, tako da te bom zelo vesela, če se tudi naročiš na kanal in me s tem podpreš, mi pomagaš, da za ta podcast sliši tudi več podjetnikov, podjetnik in jih tako povabiš v našo skupnost. Planiram, da pride vsak podcast, nova epizoda ven enkrat na teden, verjetno v nedeljo okrog 8:15 oziroma nekje dopoldanskih urah. Zakaj ti govorim verjetno? Zaradi tega, ker si ne želim dajati obveznosti ali pa si zadajati nekih omejitev, ki me bodo potem preveč omejevale in me v bistvu dušile. To je tale razlog. Definitivno pa si želim, da ker je to taka 100. epizoda, da jo praznuješ tudi z mano, ker je pač tudi do zdaj bilo že kar nekaj dela vloženega. Dobila sem super feedbacke tudi veliko izmed vas, ki ste mi poročali, da ste dobili ahaje, tako da to je nekako načrt tudi za naprej.
In kar želim še definitivno poudariti v tej uvodni epizodi, je pa predvsem to, da si želim, da več praznujemo. Se mi zdi, da sploh v Sloveniji čisto premalo praznujemo male zmage, velike zmage, dosežke in tako naprej. In se mi zdi, da je res zelo pomembno, da več praznujemo. In jaz priznam, da sem tukaj dvignem roko, da padem med temi, ki pozabijo praznovati, čeprav sem zelo vesela za neke dosežke, ampak se mi zdi, da če pa se podpremo, in začnemo tudi skupaj bolj praznovati, pa bomo vsi nekako na boljši. Tako da, evo, to je zdaj za začetek, za uvod, kaj lahko pričakuješ, kaj se je zgodilo, zakaj drugo ime, zakaj kaj drugega, kakšne formate lahko pričakuješ. Vesela bom tudi tvojega feedbacka, če gledaš to na YouTubeu, potem lahko v komentar zapišeš, kaj si želiš, kakšne so tvoje želje in tako naprej. Kaj mogoče tudi ti praznuješ v svojem poslu, tako da bomo lahko nazdravili skupaj. Evo, to je pa za ta uvodni epizodo vse od mene in se vidimo že v naslednji epizodi oziroma slišimo, če samo poslušaš. Čau, čau! Hvala za tvoj čas in pozornost. Če ti je bila epizoda všeč, te vabim, da se naročiš na podcast v najljubši aplikaciji, kjer poslušaš podcaste in tako ne zamudiš naslednje epizode. Vesela bom tudi povratne informacije, kako ti je bila epizoda všeč in česa si želiš več. Hvala ti in naredi si čudovit dan.